Pozdravljeni iz največjega poslovno-trgovskega centra v Ljubljani in Sloveniji, kjer vam ponujamo izredno priložnost za najem pisarno skladiščnih površin. Poslovna stavba obsega 1400 kvadratnih metrov, se razprostira v 3 etažah in ponuja razne možnosti najema. Showroom smo ravno kar oddali, tako da ostajajo na razpolago skladiščne in pisarniške površine. Polona, peva si ogledati. No pa poglejmo najprej montažni del skladiščnih površin, ki merijo 486 kvadratnih metrov z nakladalno rampo in montažnimi skladiščnimi rolovrati. Zidani del skladišča predstavlja 450 kvadratnih metrov, ima obilo naravne svetlobe, ogrevan prek konvektorjev. Imamo tudi tovorno dvigalo, nosilnosti 1500 kg in ločeno pisarno, ki ima funkcijo nadzora nad skladiščem. Izredno svetle pisarne so kompletno opremljene z vsemi inštalacijami, so klimatizirane, imamo parapetne kanale po celem obodu pisarne, pralna tla in takoj pripravljene za najem. Za dodatne informacije smo vam na voljo.